Dragi gledalci in drage gledalke, dobro večer. Dobrodošli v oddaji Signal. Nocoj se bomo posvetili aktualnemu dogajanju in izzivom v zunanji politiki. Svetovna politična scena je trenutno prežeta z napetostmi in dinamiko, ki odraža različne konflikte in interese po vsem svetu. V Ukrajini se nadaljuje vojna. Napetosti med Izraelom in Gazo se stopnjujejo. Združene države Amerike se pripravljajo na volitve, ki bodo imele vpliv na mednarodno politiko. Vse to vpliva tudi na Slovenijo. Da bolje razložijo situacijo, so zato nocoj z mano. Peter Merše, politični analitik in novinar pri Domovini. Dobro večer. Dobro večer. Dr. Bogomil Ferfila, profesor na Novi univerzi. Dobro večer. In dr. Milan Zver, evropski poslanec. Dobro večer. Dobro večer. Gospod Merše, kaj ocenjujete, da so trenutno največji izzivi v zunanji politiki? Mislim, zdaj bi rekel, da smo v takem sorazmerno turbulentnem času, ko se zdi, da lahko pravzaprav eskalira marsikakšen konflikt. Ne? Se pravi, bi rekel, nekako ta pravzaprav poskus ohranitve miru nekako globalno gledano. Ne? Zdaj imamo dva odprta konflikta, ne? Gaza in pa Ukrajina. Imamo ene par konfliktov, ki so recimo, lahko rečemo, nekoliko zamrzneni, ne? Ali pa so na tem, da lahko izbruhnejo, ne? Recimo Kavkaz, ne? Gorski Karabah, Armenija, Azerbajdžan, eden takih, ne? Potem v Afriki nekaj konfliktov odprtih in še kakšen na Bližnjem vzhodu in pa seveda potem nekako se zdi, da tisti, ki pa najbolj ključen je pa to vprašanje zdaj Tajvana, ne? Oziroma ali bi lahko recimo, če bi tam eskalirala kakšna zadeva, pa bi lahko potem dejansko začel že govoriti verjetno o morda tretji svetovni vojni ali vsaj blizu česa takega. No, tako da v tem smislu, da se mi zdi, da je ključno, da svet najde neko pot, da ne zaide v kakšen tak večji konflikt, ki bi ga lahko nek tak manjši, ne, sej, lahko rečemo, Gaza je manjši konflikt, ne, ampak se že širi, ne, pa imamo Huti v Rdečem morju, pa Libanon, pa tako naprej, ne, se pravi, da ne bi nek tak manjši regionalen konflikt prerasel v kaj večjega. No, zdaj, če smo ravno pri tej temi Palestina, Gaza, Izrael, kako to vpliva na stabilnost Bližnjega vzhoda, gospod Ferfila? Ja, torej, treba je nekaj vedeti, ne. Veste, ta napad Hamasa je pravzaprav naredil največjo škodo. Dobro, pustimo to, da je spravil v strahoten šok celoten Izrael. Jaz sem noter stanoval, sem živel v Izraelu, ne. In ta sveda, ta obkrožnost Izraela, par milijonov židov, veliko ljudi navedajo v bistvu tudi celotna notranjost Izraela palestinska. Ne? Vsa zemlja tam v bistvu pripada palestinskim kmetem, židje so pravzaprav grupirani v mesta in seveda ta obkrožena z eno 100-milijonsko množico arabce in ob tem izgubi 1000 ljudi, to je seveda strahoten šok, ki seveda ne upravičuje povsem te disproporcionalne uporabe sile v Gazi, ampak je seveda z izraelskega zornega kota je razumljiva. Ampak kaj je hotel, torej ta Hamasov napad je v bistvu porušil nek, jaz bi rekel, projekt gradnje in to je velika škoda, projekt gradnje novega Bližnjega vzhoda. Lede, jaz sem zdaj, zadnjih 10 let sem praktično prebil samo na Bližnjem vzhodu, napisal ne vem koliko knjig v Bližnjem vzhodu, ne, in kaj se je dogajalo? Bila sta dva velika procesa. Eden je bil proces združevanja Saudske Arabije in Izraela. Saudska Arabija je tukaj dobila od ZDA obljubo, da bo dobila ameriški jedrski program, da bo dobila bilateralni varnostni sporazum z ZDA in v zameno, da prizna Izrael. Se pravi, prišlo bi do nekega zbližanja ključne sunitske države z Izraelom in seveda to bi po eni strani in tega se je Hamas bal, to bi odvrnilo pozornost od problemov palestincev in druga seveda, to bi okrepilo ta sunitski blok, ki ga predstavljajo v bistvu vse države Bližnjega vzhoda, razen torej nekaterih izjem v Hezbolah, v Libanonu, Hamas, v Gazi, jug Kurdistana, nekaj v Siriji. Ne? In to bi seveda ukrepilo to sunitsko fronto proti šiitskemu polmesecu, katera glavni predstavnik je Iran. Ne? Zaradi tega je seveda Iran
aktiviral Hamas in seveda je prišlo do tega napada. Jaz bi rekel, da po drugi strani je pa seveda to priložnost. Priložnost je seveda, verjetno jaz bi rekel, da Hamas s to svojo ideologijo uničenja Izraela dela škodo v Palestini. Jaz sem prepričan, da bo zelo težko ustaviti Izrael, da ga ne uniči. Vendar potem, ko ga uniči, v bistvu lahko palestinska, se pravi gibanje Al-Fatah, palestinska oblast prevzame Gazo in potem je, bi rekel, mnogo bolj realna ta koncept, da pride do uresničenja dveh držav, se pravi palestinske države ob Izraelu. Se pravi, to je tudi po eni strani je seveda motnja, vendar morda, torej upajmo, da bo iz te motnje izšla neka priložnost za novo ureditev Bližnjega vzhoda. Gospod Zver, kako pa v Evropskem parlamentu gledate na odnose med Izraelom in Palestino, kar se tiče Rusije in Ukrajine, se Evropski parlament in predsednica Metsola jasno postavila na stran Ukrajine. Kaj pa se dogaja v zvezi z Izraelom? No, tukaj najprej hvala lepo za vabilo, ne? In za vprašanje. Ja, parlament je tukaj bolj razdeljen, ne? Ampak vendar moramo še nekaj vedeti. Izrael potrebuje tudi sogovornika, če se hoče začeti normalni mirovni proces in tega ni na palestinski strani, nimajo volitev, nimajo demokratičnega legitimnega vodstva in to, kar je profesor Sirfila zdaj na koncu omenil, to je ena izhod iz tega, ne, da se Hamas umakne oziroma da izgubi vojno z Izraelom in da drugi prevzamejo vojeti v roke. In to je verjetno edina tudi realna pot, da pridemo do koncepta dveh držav, ki je vsega začetka tudi Izrael podpiral. Ne? Zanimivo, palestinci pa ne, zato ker ne priznavajo oziroma Hezbolah, ker ne priznavajo obstoja Izraela. Ne? In tako se ne more potekati mirovni proces. Ne? In tukaj se bo moralo zgoditi to, kar je bilo malo prej omenjeno. Ne? Ampak, gledajte, zadnje leta imamo en tak precečno spremembo v mednarodnih odnosih ali pa geopolitičnih razmerah. Začenši z umikom ZDA iz bližnjega srednjega vzhoda praktično, ne, iz Afganistana pa Sirijo, to so drugi prevzeli nadzor nad temi regijami. In fokusiranje ZDA na azijsko-pacifijsko območje, ne? In evroatlantski odnosi za ZDA več niso prioriteta že nekaj let. In naenkrat je nastal v Evropi tudi varnostni vakum, ki jo je zdaj Vladimir Putin izkoristil. Ne? To je velik problem. Ne? Torej, več žarišč, preusmeritev ZDA na azijsko-pacifijsko območje in mi imamo probleme. Mi imamo probleme, nekateri ameriški predsednik, recimo tudi Trump nas je opozarjal, ne? Zvišajte proračun za obrambo in sami poskrbite za svojo obrambo. To je Merkel nekajkrat direktno povedal in Nemčija seveda ni upoštevala tega nasveta. Nemčija je pred leti dala 0,7% bruto domačega proizvoda za obrambo. To je katastrofalno malo za tako veliko državo. Zdaj se stvari spreminjajo in potrebovali bomo še kakšno leto, da bo Evropa lahko samo oskrbna na področju obrambe. Ne? Hvala Bogu, da je NATO tukaj. Ne? Same države članice, ne, če bi oblikovali tudi kakšno evropsko vojsko, bi potrebovali nekaj časa, da ostanemo tudi učinkoviti. Ne? Znano pa seveda je, ne, da je učinkovitost ameriške vojske neprimerno večja kot učinkovitost evropske vojska. Ne? To kažejo tudi študije. Ne? Zato mi nikako ne bi smeli izgubiti ZDA, ne? Če hočemo ohraniti varen ta varnostni dežnik. Točno tako, ampak preden skočimo na drug konec sveta, me še zanima vaše mnenje glede poziva poslancev koalicije, predvsem Gibanja Svobode, da Slovenija prizna Palestino. Gospod Merše. To je neka ta tipična, se mi zdi, všečna poteza. Ne? V tem trenutku je to povsem nesmiselno, ne? Ker v tem trenutku ni nobenega pametnega razloga, zakaj bi to naredili. Ne, na dolgi rok je to seveda smiselno, ampak ko imamo pravzaprav na palestinski strani in na izraelski strani pač sogovornika, ki sta zmožna enostavno tudi upravljati za vsak svojo državo, za Izrael,
očitno je, ne, Palestina zaenkrat očitno temu še ni Izraela, ne, in tudi vsaj pač Hamas, ki obvladuje recimo območje Gaze, pravzaprav ni akter, ki bi lahko v kakršnemkoli primeru pri zdravi pameti mu dali recimo neko, rekel, polno oblast in polno državnost, suverenost nad nekim območjem. Tudi zaradi tega recimo tako Egipt kot Izrael izvajata blokado nad Gazo, ne, zato ker bi imela ne vem kakšno hudo sovraštvo do Palestincev, ne, še posebej ne Egipt, ki je pravzaprav arabska država, ne, in posledično pravzaprav isti narod kot Palestinci, ne, ampak enostavno pač takega akterja, kot je Hamas, si, ne, lahko rekel, ne moramo si privoščiti še ene Severne Koreje, ne, na svetu je že ena dovolj, ne, in v tem smislu pač zaradi tega se mi zdi ključno, da se pač ta mirovni proces začne. Seveda je pomembno, da se Palestincem da signal, ne, vaša država vas čaka, boste jo imeli, ne, ampak pač enako kot je z recimo vstopom v Evropsko unijo, ko morajo tudi članice, ne, bodoče članice dosežiti neko raven, bom rekel, ne, pravic, je treba tudi v Palestini priti do točke, ko pač ta nova palestinska država ne bi bila enostavno usmerjena zgolj v uničenje svoje edine sosede. Ne. Tako da v tem smislu je pač to zdaj neka poteza, ki je všeč pač levim voljivcem, ki so nekako kupili to agendo ubogih Palestincev, ne, pri čemer seveda Izrael ne pomaga s temi bombardiranji, da se ta vtis ne ustvarja, še, mislim, da ni upravičen, ne, ampak vendarle je treba pač pogledati realno, ne, in v tem smislu pač dati zdaj neko to, je to neka pravzaprav gesta, ki je zgolj namenjena nabiranju političnih točk. Gospod Zver, pa vaše mnenje glede priznanja Palestine? Ja, to smo pa že večkrat omenili, ne. Ta hip to ni mogoče, ne, ker tudi nimaš struktur, ne, oblasti izvoljene, demokratične in podobno. Se nimaš s kom pogovarjati, da bi ga priznal. Ampak Palestino je priznalo veliko držav že, ne, in tudi evropskih držav, ampak pred letom 1989 tudi kakšna Poljska bi se našla med njimi in Romunija. In kasneje pa ne, razen ene vlade je v EU, pred leti ena vlada je to storila, drugače pa to ni na agendi evropske znanje politike in še nekaj časa nažalost ne bo. Če bo pa mirovni proces, ko bo stekel, če bo uspešen, pa seveda, če uveljavimo ta koncept dveh držav, potem pa je normalno, da se tudi palestinska država prizna, pod seveda določenimi pogoji, da ona prizna tudi svojega partnerja, ne? In to je Izrael. Ja, tle je zanimiva stvar, ki je kolega omenil, ne, ter dejansko imajo arabske države, ne, torej velik problem glede sprejemanja Palestincev, ne. Zakaj? Palestinci v Jordaniji so praktično uničili Jordanijo. Palestinci v Libanonu so praktično uničili Libanon. Ne? Zprav, države se bojijo, ker seveda ta nesrečno ljudstvo, seveda preganjano, ne, je seveda dost agresivno in povzroči velike probleme znotraj držav, kamor jih spustijo, tako da pripravljenost za sprejem je majhna. Zdaj, zanimivo je to, ne? Seveda, zdaj, te Palestinci so razseljeni po celem svetu. Ne. Torej, tu sem zasledil en zanimiv termin, palestinski imperij, ne, ki hoče poudariti ravno to, da je vpliv, ne, teh Palestincev pravzaprav zelo velik. Tudi v Ameriki, ne, lejte te ključne, ne, leve top ameriške univerze, ne, ki jih sedaj pozivajo, da ne omilijo antisemitski besednjak, ne, ampak dejansko je tam ta leva ameriška scena in seveda tudi levo krilo demokratske stranke, ne, zahteva decoupling od Izraela, ne, torej da naj se ZDA oddalijo od Izraela in seveda potem seveda Evropa se boji, da naslednji korak je potem decoupling od NATO, ne, in zdaj potem še jaz na vsak način mislim, da če Trumpu uspe ta predsedniški met, da Trump ne bo izstopil iz NATO, da se bo vedno našel, torej nekdo, ki ga bo prepričal, ker a veste, tu je ta velika dilema, jaz se spomnim, ki sem na Japonskem živel, ne, in tam je ista dilema, kot NATO v Evropi, ne, se pravi, Američani seveda pravijo, mi branimo Evropo, mi branimo Japonsko in Južno Korejo, ne,
Po drugi strani pa jaz mislim, da je veliko tudi na tem, da je to v bistvu neka predstraža, ki brani Ameriko, bi rekel, in pred Kitajsko in pred Rusijo. Ne? Zlasti seveda, da je, če govorimo o tem zelo črnem scenariju, in to je možnost jedrskega udara, ne? Obstoji v tej jedrski doktrini, obstoji tako imenovana teorija in obe vele sile, torej vse tri vele sile, Kitajska, Rusija, ZDA, so sposobne tega dvojnega jedrskega udara, se pravi, sposobne so sprejeti jedrski udar in odgovoriti s tako imenovano jedrsko triado, podmornicami, raketami, strateškimi bombniki, so sposobne vrniti ta udarec. Ne? In zdaj si mi zamislimo, ne? Seveda, v interesu, torej to špekuliram, ne? Ampak v interesu ZDA je seveda bolje, če ta prvi jedrski udar pade v Azijo oziroma v Evropo, ne pa v Ameriko. Ne? Oni imajo potem strateško prednost pri tem odgovoru. To so seveda take črne spekulacije, ampak to je ta dilema, ne? Ali je res NATO obramba Evrope ali je to obramba Amerike. Ne? No, obramba obojega, no, ampak se obramba, kakšenkrat se, a veš, Američani pretiravajo, ne, mi vse damo za Evro, ni res, ne, a veš, oni se v bistvu tukaj pozicionirajo, ne. Jaz mislim, da ni realno, da bi recimo Amerika šla iz NATO, oziroma tudi, če bi Trump, mislim, da je to pač neke velike besede, ne, za katerih namen je v bistvu uspodbuda, da se Evropa pač odzove in naredi to, kar je dolžna narediti. Ne? Mi smo pač dolžni po dogovorih iz NATO prispevati 2% za obrambo. Ne? Večina evropskih držav tega ni počela do nedavnega. Ne? In v tem smislu pač so Američani radi, ali pa spod Donald Trump, pač radi nekoliko pretiravajo v tej svoji retoriki in pač jaz tako razumem to ne zdaj kot neko realno nevarnost, da bi zdaj NATO pa razpadlo zato, ker bi Donald Trump recimo bil izvoljen za ameriškega predsednika. Ko smo ravno pri Združenih državah Amerike jeseni, bodo tudi tam potekale predsedniške volitve, v svet je uprt, kaj se bo zgodilo v tej državi. Vse kaže na ponovni spopad med Donaldom Trumpom in Joe Bidenom. Kaj bi zmaga Joe Bidena oziroma Donalda Trumpa pomenila za mednarodno politiko? Gospod Zver. Ja, jaz mislim, da bi Trump prej dosegel mir in pogajanja med sprtimi stranemi, tudi ko govorimo o Ukrajini, pa tudi na Bližnjem vzhodu. Je pa seveda vprašanje, kolikšna bo cena za to. Ne? Biden je, in tudi nasploh demokrati so bili veliko bolj prej sprožijo puško, ne, kot republikanci. To se ne nazadnje videlo tudi na Balkanu v 90-ih letih. Ne? Ampak približno imajo oboji podoben odnos do mednarodne skupnosti. Amerika je dejansko najmočnejši faktor in tudi, kar se nas tiče, hvala Bogu, da je, da nekdo opravlja neko storitev za nas in to je varnost. In upam, da bo tudi poslej opravljalo to storitev tako dobro, ne? Ker danes je varnost vprašljiva, vrednota varnosti je vedno bolj pomembna tudi za ljudi, za navadne ljudi, državljane Evropske unije, še posebej recimo za baltske države, ki so izrazito ranljive. Ne? Jaz sem bil pred leti na eni konferenci o varnosti ravno v Litvi in tam sem videl neverjetne podatke, mi jih je nerodno povedati, kakšne so obrambne kapacitete teh treh držav. Ne? In Rusija, če bi že šlo tako daleč, če bi si upala, ne, bi z lahkoto zasedla tisti prostor. Kaj bi bilo potem, seveda ne vemo. Ne, verjetno bi, ali pa zagotovo bi NATO tudi na to reagiral in tega se Putin vseeno boji. Jaz mislim, da je kapacitete, resursi Rusije niso za bistveno kaj več, kot so dosegli danes in da je, so resursi Zahodne Evrope pač tudi v industriji, oborožitveni industriji bistveno večje, zlasti tehnološki in tukaj bi, če bi vojna trajala leta in leta, počasi Rusija zgubljala svojo pozicijo. Ne? Zato imajo tudi Rusi interes, da čim prej pride do pogajanj, do dogovorov, kakršnekoli. No, preden se poglobimo v Rusijo in Ukrajino, me še zanima, gospod Frfila, kako pa vi gledate na vse obtožbe proti Donaldu Trumpu? Je to lov na čarovnice, kot pravi sam, ali je kaj za tem? No, torej sigurno gre za
politično vojno, ne. A veste, 92 obtožbe, dobro bi dati sal 3, ne. 92, da veš, ne, tako da. To je pač pretiravanje in. Zdaj, dve razlage sta, ne. Po eni strani sicer govorijo prvič, da bo to, zlasti za New York, ne, da bo to škodovalo neki ameriški veri v pravni sistem. Ker Američani blazno verjamejo. Ne. Tam je vladavina zakona, jaz mislim, ena izmed najmočnejših, kar jih jaz poznam. Ne. Se pravi, to bo škoda za pravni sistem. To je seveda škoda tudi za neko predsedniško tekmo. Težko je pravzaprav reči, kateremu to koristi. Torej, so indici, da to škodi Bidenu, ki nekako stoji za tem. Pri republikanskih volivcih se večinoma kaže, da so se morda zaradi tega še bolj trdno strnili za Trumpom. Vendar seveda ključni so pa tukaj independent, torej neodvisni volivci, ki pa bi v primeru, če bi se te obtožbe realizirale, bi morda se, bi rekel, odvrnili od Trumpa. Potem je tu zanimiva, zdaj pojavila se ena taka zanimiva kategorija, po angliško se reče double haters, se pravi volivci, ki ne marajo ne enega, ne drugega, ne, in ta ocene so, da je približno 15-25% volilnega telesa takšnega, ki noče ne Trumpa, ne Bidena, in te verjetno tudi ne bodo volili. Drugače pa torej v bistvu je, seveda je pa zelo težko napovedati. Zdaj, če gledamo sedanje rezultate, torej dejstvo je, da je Biden torej zelo slabo ocenjen povsod, glede ekonomije, glede migracij, prvo ameriška ekonomija je sorazmerno kar dober teče, pa je tudi tu ima slabe ocene, glede smeri, v katero gre Amerika. Se pravi, tu Biden izrazito zaostaja. Trump tudi v vseh teh anketah javnega mnenja nekako vodi, vendar razlike so majhne in jaz bi rekel, da lahko rečemo, da bodo izidi zelo, zelo tesni, da se bo zlasti v tistih državah, torej, ki so nekako neodločeno, da se bo spet štelo na 1000 oziroma 10 000, ne, in bomo pravzaprav potem videli, kaj se bo izcimilo iz tega. Ja, zanimivo je, da ko se vpraša ljudi, veliko jih ne podpira nobenega od teh dveh kandidatov, ampak na koncu bodo morali izbirati ravno enega izmed njih. Gospod Merše, kar. Ne, ironično je pravzaprav to, da imamo dva izrazito stara kandidata. Ne, tako starih kandidatov Amerika še ni imela. Ne. Pa dobro, zdaj delamo v preteklosti morda, ker niso živeli tako dolgo, ampak vendarle pravzaprav je to kaže neko krizo pravzaprav ameriške demokracije, da med mlajšimi kandidati enostavno ni bilo očitno nikogar, oziroma stranke niso nikogar pripustile blizu, ne, kakorkoli to vzajamo, ki bi recimo bil nekoliko bolj agilen, ne, še recimo v skoraj praktično 80-ih letih, ne, in bi lahko potegnil to zadevo naprej. Ne. Pravzaprav se zdi, da ko neko državo pravzaprav zauzamejo, bom rekel, na oblasti izraziti starci, je to nek znak tudi propada, ne, recimo Sovjetska zveza je bila tipičen primer, ne, ko so se začeli potem tisti stari predsedniki, ki so se dokaj hitro menjali zaradi svojih smrti, ne, menjavati je šla zadeva potem počasi v propad, ne, to je bil nek znanilec, zdaj ne pravim, da je Amerika že na tem, ampak vendarle je to nek zaskrbljujoč signal, ne, po drugi strani, ne, pa zanimivo tudi to, ko se marsikdo se boji Donalda Trumpa, ne, kaj bo naredil, ker je pač človek, ki veliko govori in morda se izraža izrazito v nekih takih ostrih besedah, ne, lahko bi ga celo primerjali morda z Robertom Golobom, ne, ki tudi marsikaj napove, pa se potem nič od tega ali pa kaj dosti od tega ne uresniči, ne, zdaj, če pogledamo njegov prvi mandat v zunanji politiki, pravzaprav ni bilo nekih večjih spodrsljajev, ki bi jih, za katere bi lahko rekli, da so pa neka posledica, zdaj, vprašanje, kako gledamo na tisto njegovo srečanje z Kim Jong-unom, ne, recimo iz katerega, iz česar potem nič ni bilo, ampak tudi ni bilo neke škode.
Ne, se pravi, pač poskušal je, pa ni premaknil naprej, zdaj z Iranom je potem razdrl, ampak dogovor, ampak tudi Iran se ni izkazal, da bi bilo to zdaj, nekaj zelo prodovitega, tist dogovor, ne, in nekaj, nobene vojne ni zakuhal, nobenega hujšega fiaska ni povzročil. Ne. Po drugi strani Biden, videli smo fiasko v Afganistanu. Ne? Vprašanje je tudi, ali bi si Trump, recimo, mislim, ali bi si Putin v primeru, da bi bil v Beli hiši Donald Trump, recimo, na enak način upal napasti Ukrajino, kot si je to, recimo, upal pod Joe Bidenom, ki pač kaže roko na srce, pač znake, mu rekel, starosti, ne? In temu primernih tudi kognitivnega nazadovanja. Ne? Tako da v tem smislu se mi zdi, da se marsikdo verjetno odveč boji, kaj vse bi lahko povzročil Donald Trump v zonanji politiki, pa je to, se mi zdi, nek strah, ki ni zares utemeljen. Res je pa tudi, da po večinoma mediji desne kandidate prikazujejo v slabši luči po celem svetu, kot pa leve kandidate. To je tudi res, ne samo za Slovenijo, tudi za Evropo in lahko rečemo za celem svetu. Tudi visokošolske ustanove so dokaj levo usmerjene tudi v ZDA. Danes sem slišal en podatek, da je vsaj 80%, ne, tudi ameriški fakultet levo usmerjenih, kar je malo nenavadno, ampak če poznamo zgodovino, pa frankfurtsko šolo, ki se je selila v ZDA in tak dalje, razvijala, multiplicirala svoje kadre in svojo filozofijo, svoje gremije na teh univerzah, je to dokaj logično. Si profesor Firfila to pozna z prve roke, ampak ima pa seveda določene posledice, ne? Tudi v drugih družbenih podsistemih, ne samo na področju izobraževanja, torej edukacije, ampak tudi v sodstvu, če hočete, v medijih. Zato se je del evropskih politikov tudi malo zaskrbel zaradi medijev, ne, kaj bo zdaj to vse pomenilo. Mediji prehajajo v neko novo stvarnost, resnično novo stvarnost, zlasti družabni mediji ali socialni mediji, kot jih napačno imenujemo, so ustvarili neko novo sceno, kjer je mogoče, da se mimo teh dominantnih klasičnih medijev, tisk, radio, televizija, tisti, ki je bil doslej v pasivnem odnosu zgolj recipient, sprejemalec medijev, spremeni v medij sam. Ne? Recimo Trump je sam za sebe svoj vrstni medij, ne? Ali pa nekateri drugi vplivnejši na svetu seveda tudi. Pa tudi že v Sloveniji je kakšen politik močnejši kot medij, kot recimo kakšen dnevnik ali pa večer, ki so izraziti krizi, ne, ti klasični mediji. In to se bo v perspektivi še spremenilo. Ampak tudi nove platforme, ne, močno načenjajo klasično medijsko strukturo. Medij, torej sporočevalec, medij kot nosilec, pa recipient. In v prihodnosti se bo zagotovo politični vpliv veliko bolj disperziral. Ne bodo več klasični mediji igrali take pomembne vloge, ampak tudi drugi, ne, sodobni. Zaskrbljujoče pa je to, da so na primer potem Donaldu Trumpu vzeli dostop do Twitterja, na katerem je imel več milijonov sledilcev. No, se tukaj zanimivo, Trump je potem ustanovil svojo medijsko omrežje, ki je zelo uspešno in trenutno je vredno $500 milijonov, ne. In tu je, no, to smo morda pozabili povedati, kar je pa seveda v Ameriki zelo pomembna stvar, ne, denar. Trump ima sedaj probleme z denarjem, ne. Zdaj, da sem gledal, Bidenu je uspel zbrati približno $150 milijonov, Trumpu 50. Trump je dal samo za tele advokate, je zdaj le porabil $64 milijonov. Potem ga je newyorško sodišče, ne, lovilo, da more dati kavcijo $460 milijonov, ja, ki jih Trump seveda ni imel. In je potem, zdaj je prišlo ven, mislim, pred par urami, da je potem so torej njegovi advokati to osporavali in so mu to znižali na $175 milijonov. Ampak seveda, torej, to denar bo pomembna postavka in tukaj Trump zaostaja, seveda pa planira, ne, tukaj bom tudi pol en hec povedal,
planira jasno donatorsko konferenco in tako naprej. No in tu je, naprimer, velja tudi za Slovence, ne, na tej ključni donatorski konferenci, ki jo bo organiziral, če sediš s Trumpom za mizo, je cena 817 tisoč dolarjev, ne, 817 bi še šlo, ampak 817 tisoč dolarjev, ne, torej, če sediš v tem, torej, neposredno v njegovem, se pravi, verjetno bodo ti njegovi volilni strategiji skušali nadoknaditi ta njegov manko denarja, vendar zaenkrat ima, torej tudi 175 milijonov dolarjev je kar velik zalogaj in seveda dejstvo je, da je Trumpovo premoženje večinoma nelikvidno, ne, večinoma nepremičnine in seveda zdaj, torej Trump seveda zaradi tega je tudi uspel v tem prizivu na newyorškem sodišču, da seveda ni hotel čez noč začeti prodajati svoje nepremičnine in so mu potem znižali na 175 milijonov, ampak sigurno, sredi, to je seveda pomembna strategija Bidna, ne? Torej, da mu pravzaprav škodi na tem področju, kjer je lahko šibak. Ne? In da tudi na tem področju Biden dobi prednost, kljub seveda vsem tistim negativnim karakteristikam, ki jih Biden ima in se tudi špekulira, torej, ves čas, da tudi, naprimer, če bo postal predsednik, morda bo Kamala Harris prevzela vodenje predsednikovanja po dveh letih, ker se bo torej tu pojavil kot opravilno nesposoben, ne, za vsemi temi. Pravno to pravzaprav odbija njegovo kampanjo, ne, ker ja, seveda, ljudje seveda še bolj ne marajo Kamale Harris. Seveda, ne, kot Kamala Biden. Harris ima še slabši rating kot on. On sam, ne. Je bilo pa zanimivo, torej tisto, ne, torej kdor spremlja te sodne procese, ne, da, torej ena iz teh famoznih 91 sodnih obtožb proti Trumpu, Trumpa krivi zaradi ravnanja z državnimi dokumenti, ne. Vendar je on kot predsednik imel neke ingerence, da te dokumente ima. Po drugi strani je pa Biden torej te dokumente dajal v garažo in ne vem kam, pa sploh ni imel pooblastil. Vendar, tožilec, ki je preiskoval, je potem Bidena oprostil, češ, ne, gre za starčka, ki se morda čisto ne zaveda svojih dejanj. Ampak ta starček je predsednik in kandidira za novega predsednika ZDA. Ne? Tako da to je seveda res farsa in politična in pravna. Ne? Komedija. Ko smo pri denarju, zanimivo je tudi, da je kar nekaj večjih ameriških donatorjev podprlo Nikki Haley in ne Donalda Trumpa, čeprav v primerjavi s Trumpom niti nimajo šanc, da bi zmagala republikansko nominacijo. Ampak, spoštovani gosti, najlepša hvala za zdaj. Drage gledalke in dragi gledalci, čas je za kratek premor. Drage gledalke in dragi gledalci, dobrodošli nazaj v oddajo Signal, kjer smo sredi pogovora o zunanji politiki. Preteklo pa je že 2 leti, odkar je Rusija vkorakala v Ukrajino oziroma še več let, če predtem štejemo še leto 2014 in Krim. Kaj pričakujete, da se bo zgodilo? Bo to vojna, ki bo trajala še naprej leta in leta? Imeli smo tudi volitve v Rusiji, kjer je ponovno zmagal Vladimir Putin. Je tudi naše obhode od vseh omejitev mandatov. Kaj lahko pričakujemo na tej fronti, gospod Merše? Zdaj, zelo odvisno je od mednarodne skupnosti, kaj lahko pričakujemo. Jaz mislim, da se je Ukrajina še nekaj časa pripravljena boriti. Ukrajinci so pokazali, da gre pravzaprav tukaj za njihov obstoj kot narod, njihov obstoj kot ljudje. Ne, tudi na okupiranih ozemljih smo videli, kakšne grozote so se z njimi dogajale, zato je pravzaprav njim ključnega pomena, da branijo oziroma da osvojijo nazaj čim več ozemlja, ki jim ga je Rusija oduzela. Mislim, da bo tukaj ključno pravzaprav, ker zdaj smo nekako prišli v to vojno izčrpavanje, ne? Bo ključno pravzaprav, kdo bo tisti, ki bo lahko zmogel dalj časa oziroma močneje pač oskrbovati svojo stran. In bo svet to tudi pripravljen početi. Mislim, da je za Zahod in za še posebej za Evropo ključnega pomena, da
to vojno pravzaprav zmaga. Mislim, da je ekonomsko gledano bio brez težav lahko, če bi se za to politično odločili in če bi temu primerno potem tudi okrepili svojo vojaško industrijo. Ne? Mislim, da se je pokazalo, da je pravzaprav Evropa zdaj bistveno zaspala. Ne? Predvsem vzhodni del se zdaj že nekaj časa pravzaprav močno prebuja. Ne? Poljska gradi to močno vojsko in tudi pošilja veliko tega orožja v Ukrajino, ampak vendarle Evropa je obljubila milijon granat, ne, in jih dostavila približno pol toliko. In tisto, kar trenutno pravzaprav Ukrajini manjka, je ravno to, teh milijon granat, ki jih nimajo, ne, oziroma ki jim manjkajo. Ne. V resnici bi na tej točki Evropska unija rabila recimo podvojiti to svojo obljubo, da bi lahko Ukrajina pravzaprav kontrirala z enakovrednim orožjem oziroma z količino orožja, ki lahko pač enostavno Rusijo odvrne oziroma ostavi. Ne, vsakršna kapitulacija bi bila, mislim, da zelo negativen signal, ker enostavno s tem, ko bi recimo popustili in bi dali zdaj Rusiji pravzaprav rekli, ok, se zdaj ste to osvojili, pa bi naredili nek mirovni dogovor, ki bi večji del, po vsej verjetnosti večji del tega, kar je Rusija osvojila, potem nekako tudi obdržala. Ne. Dvomim, da bi Rusija pristala na nek mirovni dogovor, dokler je v tem položaju, ko recimo vsaj ne izgublja, da bi se umaknila. Ampak to je zelo nevaren signal. Ne? Ker to je zelo nevaren signal drugim državam po svetu. Zelo nevaren signal Kitajski, zelo nevaren signal naprimer ne vem, Uzbekistanu, ne? Ko imamo tam tisto mejo med Kirgizijo, Uzbekistanom, Tadžikistanom, ne? Ki je zelo napeta, zelo nevaren signal Turčiji in Azerbajdžanu, ne? V Armeniji in zelo nevaren signal še marsikomu po svetu, ki recimo ima nekega manjšega soseda, s katerim ne, ima kakšne, rekel, lahko rečemo, ne porovna, kar ima skoraj vsaka država. Vsak narod oziroma vsaka država je nekoč v zgodovini verjetno imel več, kot ima, na neki točki v zgodovini imel več, kot ima danes. Ne. Torej, če je danes dovolj močan od svojega manjšega soseda, lahko potem to izkoristi kot pravzaprav nek signal, da smo pa v fazi, ko se to da. Ne. Če tukaj pravzaprav popustimo, hkrati je pa to še posebej nevarno za Evropo, ker, ne, tako kot smo videli, pač Putin je avtokrat, ne, podobno kot je bil Hitler, ne, in to dobro, se jim damo, ne, Avstrijo pa bo se ustavil, ne, pa damo Češko pa se bo ustavil, ne, ni se ustavil, ne, in tudi Putin se ne bo, če ne bomo pač postavili, ne, tukaj meje jasno na način, da pokažeš, mi smo močnejši in te bomo ustavili, če boš prestopil to rdečo črto. In ta rdeča črta pravzaprav je prestopljena. Gospod Zver. Ja, mogoče je dobro to, da je Putin predvidljiv. Dela podobne stvari po nekih zakonitostih, recimo, malo se smešno sliši, ampak ko so kakšne olimpijske igre, kje potem on izkoristi tisti, ko je fokus celega sveta na šport. In jaz sem pisal 5 tednov pred olimpijskimi igrami, zdaj na Kitajskem, Putin bo udaril med olimpijado. Ker je že prej naredil, ko so bile letne igre na Kitajskem isto. Ne? In res bi, če mu kitajski voditelj ne bi rekel, da ne bi slučajno, ne? Lahko pa kasneje. In ta dogovor je. In to, ta vzorec ima Putin primerljiv tudi z preimenovanim Adolfom Hitlerjem in pa tudi drugimi ljudmi, ki so onkraj demokracije, ki vladajo kot diktatorji v nedemokratičnih državah. Če bi bila ruska civilna družba bolj razvita, bolj kritična, ne, bolj samozadostna, ne tako odvisna od oblasti, bi danes tega ne bi upal delati. Ne. Ampak ker pa ve, da ima hrbet krit, da relativno ruska civilna družba ni dovolj avtonomna, ni dovolj kritična, je anemična, apatična in si zaradi tega lahko dovoli marsikaj. Jaz sem prepričan, da bi, če bi bilo javno mnenje, tak objektivna anketa narejena v Rusiji, ne, bi ljudje verjetno ne podprli vojne, ne? Čeprav zdaj, ko delajo, si Putin dela ankete in ima veliko podporo tudi glede tega vprašanja. Ne?
Kar se pa rezultatov predsedniških volitev tiče, pa so za me neverodostojni. Ne? V takih pogojih ti ne moreš reči, da so demokratični, ne? Da so bili ustvarjeni v nekih normalnih okoliščinah, ampak so bili ti rezultati so plod abnormalnih okoliščin. Ne? Zdaj tega to ni demokracija, to je lahko kvečemo ena hibridna demokracija. Ne? In zanimivo, da se tako Rusija kot Kitajska hvalita, ne, oziroma voditelji se hvalijo, da so njihovi režimi, ne, bolj učinkoviti, da so, da bolje zagotavljajo javne storitve državljanom kot zahodni demokratične, ki so itak, in to zdaj celo pišejo zahodni profesori od Fukuyame naprej, ne, da je demokracija v zatonu. Še leta 1989 je pisal, zdaj pa konc zgodovine, ker je liberalna demokracija zmagala posod, triumf. Ne? Čez 25 let je pa šel v drugo skrajnost, kar tudi ni v redu. Res je, da je manj vitalna, da slabše živi, da imajo določene težave. The Economist ima eno perfektno analizo, kjer je 65 indikatorjev vsake države in potem redno to spremljajo. In tukaj se vidi iz te ankete, da so res, demokracija je v krizi, ne? Je v neki recesiji, bi lahko rekli. Ne? Nikakor pa ne moram reči, ne, da je da hibridna sistema Kitajske in Rusije predstavljata neko alternativo za njo. Mogoče sem to, da sicer se strinjam, da volitve niso verodostojne, ne? Vendar pa mislim, da je podpora strani ruskega naroda ravno zaradi teh nedemokratičnih procesov ne obstoja recimo nekih resnih opozicijskih medijev, sploh od začetka vojne naprej. Ne, pač enostavno bi verjetno zmagal tudi, ne s tako večino, ampak vendarle, če bi vprašali Ruse, ne, bi verjetno zmagal v tem trenutku Putin, samo da mogoče ne z 89%, ampak 65%. Ne. Odvisno od nasprotnikov, ne? Tudi to. Če bi še živeli nekateri nasprotniki, bi imel velike težave, ne? To je res, ne, vendar, seveda, zdaj, jaz bi rekel, da torej, popolna diktatura Rusija ni, ne, gre za nek avtokratski sistem, kjer obstojijo stranke, Putin, na primer, pusti tudi ankete izvajati, ne, izvajajo jih vlada, izvajajo jih tudi drugi, ne. No, če kdo prejšnje varen, konča v zaporu in umre, ne. Ja, tudi, ampak tudi, na primer, tudi smrt tega zadnjega oporečnika, on je bil znan v Sankt Petersburgu, torej ocene so, da tudi, na primer, če bi on konkuriral, verjetno bi Putin zmagal, ne, to, kar ste vi rekel, ne. To je Navalni. Torej, Navalni, ne. Torej, a veste, zdaj, sigurno je tukaj, da 85% je pretirano, vendar je, zlasti pa seveda v vojnih razmerah, treba vedeti, v vojnih razmerah se ljudje grupirajo tu okoli voditelja, tudi če je slab. Čeprav nekaj treba vedeti, ne, Putin ima sorazmerno visoko podporo med ljudmi, je pa dejstvo, da je pa tudi veliko njegovih podpornikov proti vojni. Ne? Tu izstopajo zlasti ženske, vendar seveda zdaj to morate pa, ali se to je treba pa malo poznati, ne? Putin je lisjak, ne? Putin je lisjak. Prvič, njegova vojska se stoji v glavnem iz profesionalnih vojakov. Tudi on je, na primer, zdaj v zadnjem času je zelo dvignil plače vojakov in je uspel dobiti dodaten priliv profesionalnih vojakov in mu ni bilo treba izvesti druge mobilizacije. Kaj ti seveda, če bi on izvedel še drugo mobilizacijo, bi to zelo ukrnilo njegov ugled v Rusiji, tako da tu je prefrigan. Obljubil je tudi na primer tem, da je pomiril matere in žene vojakov, ki so na fronti, je že obljubila ogromne beneficije vojakom, ki se bodo vrnili. Od položajev v javnem sektoru itd. itd. Se pravi, on to umirja to rusko družbo. Je pa seveda situacija težka. Ne? Torej, kolega je seveda dal, bi rekel, tiste, kaj naj bi bilo. Ne? Lejte, če ima Rusija, recimo, noče izvesti druge mobilizacije, ne? Ukrajina ima mnogo večje probleme. Lejte, zadnji podatek, ki sem ga videl, 650 tisoč Ukrajincev je zbežalo v tej
dobi, ko bi bili upoklicani. Ne? Tam je naprimer tudi doba za upoklice v Ukrajini 27 let in sedaj se ne Zelenski, ne parlament se žogajo, torej da bi to znižali na 25 let, vendar ne znižajo. Skratka, Ukrajinci imajo ogromen problem kadra. Oni imajo na fronti približno zdele 200 tisoč vojakov, Rusi jih imajo približno 400 tisoč. Zdele se pričakuje v mesec ali dveh se pričakuje nova ruska ofenziva. Lejte, jaz sem mal pesimist glede tega, da bo to ofenzivo mogoče ustaviti in bi rekel, da se kar nekaj zahodnih komentatorjev se s takšnim stališčem strinja. Seveda, glavni razlog je to, lejte, jaz mislim, da Evropa ne more nadomestiti tega, kar je dejala Amerika. Ameriška pomoč je pa blokirana. Ukrajina je naredila napako in sicer napaka je v tem, da se ona ni povezala z Ameriko, ampak ona se je povezala z demokratsko stranko. Že Hillary Clinton je izkoristila Ukrajino takrat, ko so Trumpa nasadili, češ da je pijančeval v Moskvi, potem, ko je spraševal, zakaj so ustavili preiskavo proti Bidenu, so ga v demokrati obsodili impeachmenta, sprav dvakrat je Ukrajina sodelovala pri nasajanju Trumpa in Trump in republikanci se sedaj maščujejo. Verjetno, torej ta paket, torej 10, 50, 60 milijard dolarjev, že mesece nagre skozi predstavniški dom in vprašanje je, če bo šel in tu je, torej Trump goji dejansko velike zamere do Zelenskega, do Ukrajine in jaz, torej moja predvidevanje je, da torej tudi če gledate vi obseg pomoči Ukrajine, a veste, do te ukrajinske ofenzive je pomoč strahovito naraščala, Američani so dajali, torej verjetno je več kot 100 milijard dajali, vendar ne, potem ko je Ukrajina sprožila to ofenzivo, torej jaz mislim, da so bile ukrajinske žrtve strahotne. To je bil, torej ta ruski trojni obrambni pas se stoji iz ne vem kakšnih ovir, tankov, tu je verjetno umrlo veliko ukrajinskih borcev, ki jih bo Ukrajina zelo težko nadomestila. Ne? In ob pomankanju ameriške pomoči se jaz bojim, da bo tu pravzaprav prišlo do enake situacije, kot je v Gruziji in kot je v Moldaviji, to je do zamrznenega konflikta, ki, a veste, sicer je jasno, da je to tragedija za Ukrajino, 19% približno ozemlja bo izgubila, vendar mi ne smemo pozabiti neki. To se tudi kar malo pozablja. To je ozemlje, na katerem so živeli Rusi. In se pravi, zdaj, ko bo Ukrajina rešena tega ruskega bremena, proruski kandidat, tako kot je bil Janukovič, nikoli ne bo več mogel zmagati na ukrajinskih rešitvah. Se pravi, Ukrajina ima torej neko možnost, da postane sorazmerno homogena, a veste, tudi to uničenje, tega uničenja je približno, ne vem, 400-500 milijard. To ni neka strašno velika vsota. Se pravi, ob neki zahodni pomoči, ob, na primer, podpori Ukrajini, da vstopi v... A veste, Ukrajina ne more vstopiti v NATO, dokler so boji. Ne? To je jasno. Torej tudi, če oni ne vem, koliko to zahtevajo. Vendar, na primer, ob vstopu Ukrajine postopamo v Evropsko skupnost, postopamo v NATO, to vseeno lahko postane neka država, ki bo pač prisiljena preživeti. Jaz mislim, da je bila ta, torej, pod pritegnitev Rusije v vojno je bila neka strateška napaka. A veste, tu so ameriški strategi, so tu predvidevali, kaj? Oni so predvidevali, da bo Putin padel, da bo Rusija razpadla v 85 sestavin, od katerih je sestavljena. To so bile nerealne pričakovanja, veste. Zdaj smo že pri koncu oddaje, pa če pogledamo nazaj na malo večjo sliko, ali se lahko pričakuje, da bomo videli nekako vedno bolj bipolarno ureditev mednarodnih odnosih na eni strani Evropa, Združene države Amerike, morda Avstralija, na druge strani države BRICS-a, ki se tudi širi, oziroma kaj so vaše pričakovanja za prihodnost zunanje politike? Vprašam vsakega izmed vas, če začnemo z vami, gospod Zver. Bipolarno bomo težko dobili spet
podobo mednarodnih odnosov. Vse veste, nekoč je bilo tako, bila je Evropa, pa ostali svet, mi pa ostali. Ne? Potem je bil res pravi bipolarni v času hladne vojne, oba pakta sta se stala nasproti. Potem pa se je, so nastali tudi drugi centri moči. Ne? In zdaj bo treba živeti s temi centri moči. Omenili ste BRICS, pa ne smemo pozabiti Indije, pa Kitajske, ne? Pa Rusije in tako naprej. Tako da imaš več centrov moči in umetnost bo, kako spostavljati neki modus vivendi med njimi. Ne? Meni je edino žal, da smo zadnje leta zanemarili euroatlantske odnose. To sem že prej govoril, to je katastrofa. Tako za Američane, kot tudi za nas. Katastrofa je bila, da nismo sprejeli trgovinskega sporazuma te tipa, ki so samo že demokrati. Obama se mu je odrekel, Trump pa ga itak ne bi podpisal. Ne? Ampak to je bil sporazum, ki je bi bolj integriral in Evropo in Severno Ameriko. Od njega bi imeli koristi gospodinstva in posamezniki, pa tudi gospodarstvo obeh skupnosti in škoda, da tega nismo naredili. In od takrat naprej so odnosi se samo še slabšali. Ne? Jaz mislim, da smo tukaj neki naravni zavezniki, vse skupaj nas sestavljamo, Severnoameričani in Evropejci, 7-8% svetovnega prebivalstva. Zaenkrat smo še takšni kondiciji, da zmoremo, da smo lahko tudi v nekem gospodarskem in kulturnem smislu svetovni lideri, ampak če ne bo večjega sodelovanja, ne, med obema entitetama, bo težko. Nas bodo prehitevali in po levi in po desni. Ne? In tukaj večkrat pozabljamo tudi Indijo. Ne? Mislimo na Kitajsko, je pa še tukaj Indija kot zelo perspektivna. In največja demokracija, ki ima tudi volitve leta 2024. Gospod Nerše, vaš pogled za naprej? Zdaj, vsekakor se stvari spreminjajo in tudi ne bi rekel, da gre za neko bipolarnost. Ne, tudi če imamo na eni strani recimo euroatlantske povezave, na drugi strani BRICS, ne, ampak spet znotraj BRICS-a imamo Indijo, ki je spet v paktu recimo z Avstralijo, Ameriko, Veliko Britanijo, ne, in tako naprej. Mislim, da se bodo te multipolarnost se bo povečevala. Zagotovo bo skušala Kitajska doseči neko večjo vlogo, vendarle se mi zdi, da se Kitajski dogaja, da je pravzaprav njena demografija prehitela in da se pravzaprav in gospodarsko, da se pravzaprav že začenja njen zaton po eni strani, ne, in demografski in gospodarski. Veliko vprašanje je, kaj bo tukaj Indija. Ne. Indija je država v sponu, ima demografijo, ima rastoče gospodarstvo. Veliko vprašanje je, kaj se bo zgodilo z Afriko. Ne, vsaj nekaj afriških držav izkazuje izrazito močne potencijale. Južna Amerika ima tudi določene potencijale in pa seveda, kaj se bo zgodilo na tej strani Zahoda. Ne? Torej, ali bo Zahod nekako propadel sam vase, ne, in se razgradil, ali pa bo enostavno stopil skupaj in zbral spet neko, rekel, to svojo moč in postal resen igralec. Zaenkrat pač potencial za to še obstaja, seveda pač dlje kot spimo, manj ga je. Ne? Mislim tudi, da ni treba biti tako zelo pesimističen, no, kot se je gospod Ferfila prele nakazal glede Ukrajine. Ne? Se mi zdi, da vendarle lahko še pride tudi v Ameriki recimo ta pomoč čez in da tudi če pride recimo Trump na oblast, ni nujno, da se bi vojna končala na škodo Ukrajine nemudoma. Ne? Mislim, da pač je velika nevarnost, zato ni pa tukaj neke garancije. Tako da mislim, da je ključno, da se zavedamo, da sami poskrbimo za svojo obrambo oziroma znotraj zavezništev, v katerih smo, da poskrbimo za svojo obrambo, ker Rimljani so vedeli, ne, da če želiš mir, se moraš pripraviti na vojno, mi pa smo nekako zaspali, ne, kar pa ne zagotavlja miru. In za konec še gospod Ferfila. Ja, zdaj ta BRICS, a veste, postaja strahotno močan. Ne? Zdaj le bo vključil točno to, ne? Se pravi, Južno Ameriko že ima,
vključuje afriške države, Egipt, vključuje Etiopijo, vključuje ključne naftne države, ki bodo sicer čez 30 let v zatonu, ampak zdaj 30 let bojo še zelo močne. Tako da BRICS je tukaj močen. Moja zadnja, skoraj zadnja knjiga je Kitajska, tako da da je Kitajska v zatonu, zdaj verjamem, ni v zatonu, lejte, dve leti nazaj, ko sem začel pisati, je Kitajska imela s 150 državami že več trgovine kot Amerika. Del moje knjige govori o primerjavi med Indijo in Kitajsko. Razmerje, približno enako so začeli svoj gospodarski razvoj reforme, razmerje je 2:1, dvakrat slabša je Indija. Tako da jaz se strinjam, absolutno se strinjam s tem, da kitajski sistem ni alternativa, vendar absolutno smatram, da ga je potrebno proučevati. Torej, neka država, ki jaz se spomnim, ko sem bil na Kitajskem pred 30 leti, ko so se vsi vozili s kolesi pa bili v maoističnih uniformah, zanč, ko sem prišel, torej sem mislil, da sem v Tokiju, se pravi, ta država, ki zmore nekaj tacga, ni zgolj diktatura, a veste, na primer, kaj zdaj, če govorimo o demokraciji, verjetno malo ljudi ve, da eno stvar, ki so jo Kitajci kopirali, narečem, da je bilo naše samo upravljanje. Oni so kopirali samo upravljanje, imajo lokalni skupnosti, imajo v podjetjih. Se pravi, imajo neke potencijale, ki jih je treba poznati. Ne? Ampak Kitajska je sigurno ena taka velesila, ki jo je treba spoštovati in seveda usmerjati, absolutno usmerjati. In jaz mislim, da je boljša stvar je, torej čim več sodelovanja med BRICSom in Zahodom in neko prijateljsko sodelovanje in vplivanje zlasti na Kitajsko. Mislim, če sem dodal, no, ker pri Kitajski se mi zdi, da je ta izjemna rast je bila, ne, ki se zdaj počasi ustavlja, še vedno raste, ampak bistveno počasneje. Demografsko se bo pač ta njena politika enega otroka zdaj sesula sama vase, ki je potem tudi gospodarstvo potegnila za sabo in to pomeni tudi politična nestabilnost. Mislim, da Kitajska je trenutno izjemen potencial v tem trenutku in tudi velika moč, ki pa se utegne sesud sama vase prej, kot si mislimo. No, kar se gospodarstva tiče, veste, to je pač znamenitost oziroma lastnost, da ko ti dosežeš neko stopno razvoja, so stopno rasti niže. To se vsem dogodilo in to se dogaja tudi Kitajski. Kar se demografije tiče, torej pač oni skušajo to, ampak torej o sesuvanju, torej zaenkrat še ne lahko, da se bo sesula, ampak zaenkrat te nevarnosti še ni. Verjemite mi, Kitajska zdaj vodi, lejte, Kitajska je včasih izvažala čevle in sandale, zdaj izvaža visoke tehnologije, avtomobile, rakete, tako da zaenkrat je šel prodor in jo je treba zelo pazljivo spremljati. No, spoštovani gosti, bom to zadnjo debato vzela kot inicijativo, da naredimo oddajo namenjeno samo Kitajski, o kateri lahko potem govorimo celo uro, ampak najlepša hvala, da ste si vzeli čas in se mi pridružili v studiju. Hvala za vabilo. Spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, vam pa najlepša hvala za spremljanje nocojšnje oddaje. Spremljajte nas tudi naslednji teden, ko bomo spregovorili o evtanaziji. Najlepša hvala in lahko noč.